sem Goran Stanič, veterinar iz veterinarske enote, višji vojaški službenec 12. razreda. Pri nas za slovensko vojsko sem odgovoren za izvajanje DDD dejavnosti. Smo stacionirani v Kočevski Reki in evo, zdaj tudi v tem obdobju tele epidemije skrbimo za razkuževanje predvsem tistih delov, kjer sumimo na to, da se je kaj pravzaprav pojavilo oziroma se pojavlja in pa izvajamo tudi odločena preventivna razkuževanja. Zdaj od teh bi lahko naštel, da se izvaja preventivno razkuževanje opreme in pa bivalnih prostorov v naših vojaških taborih na južni meji. To so, to je pač nekaj izmed teh taborov. Kar se pa tiče drugih aktivnosti, pa v bistvu potekajo po vojašnicah, vojaških objektih. Tudi izvajamo razkuževanje opreme, ki prihaja po zračni poti, torej na letališče Brnik in tukaj pravzaprav skrbimo, da izvajamo razkuževanje, kakor je pravzaprav pač strokovno potrebno. In za izvajanje aktivnosti predvsem uporabljamo razkužila za površine. To naša razkužila pravzaprav od enega komercialnega proizvajalca, ki pravzaprav ima zelo dobre rezultate. Tako da v bistvu s tem v bistvu pokrijemo vse, kar je potrebno, predvsem pa tudi tale koronavirus. Razkužilo samo nanašamo z ročnimi škropilnicami, to je način. Torej gre se po talnih površinah, po vseh tistih površinah, ki se jih dotikamo. Druga zadeva je pa zamegljevanje, torej fumigacija, ki jo pa tudi lahko uporabljamo v notranjih prostorih. Z to fumigacijo pravzaprav prednost te je to, da v veliko krajšem času naredi več dela, kot pa recimo, če bi to delali ročno, vendar je pa uspeh oziroma tisti rezultat uničevanja mikroorganizmov ustrezen. V slovenski vojski je veterinarska enota tista, ki je pač zadolžena za izvajanje dezinfekcije, deratizacije, dezinsekcije. Ona tudi organizira in nadzoruje delo. Z nami pa sodelujejo kolegi iz IRKBO enote, ki nam pravzaprav pri teh aktivnostih pomagajo, ker jih je vedno več in na vseh koncih ne moramo biti. So oni so izredno dobro tudi usposobljeni, tako da je to sodelovanje med nami, našima enotama, kakorkoli se že reče, dobro in pa ne bo šlo tudi tako dobro naprej. Oprema, kar se tiče zaščitne opreme, je pač tista univerzalna, klasična, ki se pač dobi na tržišču. Vsak dela pravzaprav zalogo te opreme zaščitne sami. Razkužilo pa v bistvu in mi dajemo, tako da na tak način si pomagamo. No. Ja, do zdaj smo recimo izvedli, kar se tiče civilnih ustanov, civilnih, je tako, zdravstveni dom v Šmarjah pri Jelšah, kjer smo pravzaprav upravljali te procese fumigacije in pa škropljenja. Tako da to je bila prva taka zadeva, kjer sem se pravzaprav poklical. Za ostalo pa smo na razpolago. Ja. Koliko ljudi iz veterinarske enote je vključeno v te aktivnosti? Zaenkrat je 12 pripadnikov. Iz JRKBO enote, pa ne vem točno številko, ampak mislim, da jih je tam okolo 30. Aha, se pravi.